Pozdravljeni, danes predstavljamo oziroma predstavljava knjigo Svetlane Slapšak, Šola za delikatne ljubimce. Išla je pri založbi Gogi lani. Jaz sem prevajalka in nekako sva se zmenili, da bom kar jaz ji postavljala vprašanja. Sem vprašala Svetlano, če se kaj prej zmenva, pa se kaj dogovoriva, pa rekla, se je znala vse na pamet. Tako da bom jaz za začetek sam tale čist kratek popis prebrala, ker sem ga itak tudi jaz napisala, ker se mi zdi, da povzema. Torej, smo v Grči. Piše se leto 1974, pravkar je padla vojaška hunta, v Atenah vre. Sredi političnih nemirov se prepleteta življenji podiplomske študentke klasične filologije iz Jugoslavije in ruskega igralca na pragu zrelih let. Njeno potikanje po antični in sodobni Grči ni le okvir za duhovito kulturno-zgodovinsko ekspertizo, ki sega vse od Moskve do Beograda, ampak tudi za politične in ne nazadnje intimne razmisleke o možnosti oziroma nemožnosti pravičnega sveta in ljubezenskega para v njem. V tem križancu med potopisom, političnim esejem in postelovsko-ljubezenskim romanom tako ne manjka niti erotičnih, niti vzgojnih prvin za občutljive in učljive ljubimce. A bi kaj dodala k temu opisu? Skoraj da ne. Edino, da je ta naslov, ki sem ga dala knjigi, in o katerega se več čas vsi spotikamo in govorimo šole o delinkventnih ljubavcih. A to res? Ja, jaz. Običajna napaka. Gre namreč za to, to pa je ključ za dekodiranje romana. Gre namreč za delo francoskega razsvetljenskega intelektualca, založnika in pornografa, Retief de la Bretonna, ki je drugače zaslužen tudi za nekatere tehnike, ki smo jih aplicirali na kompjuterih. Ja, on je usavršil nekatere metode, kako se črke postavijo in tako naprej. No, to je druga zgodba. On je napisal to delo Šola za delikatne ljubimce, ki se nanaša recimo na nekakšne standarde ljubezni v Evropi. In on je pravzaprav eden morda prvi evropski mislilec, ki misli v okvirih Evrope kot celote nekih različnih medsebojno razumljivih in razumevajočih kultur. In v tem smislu seveda standardi so malce drugači. On recimo zelo skrbi, da se v Evropi ne bi razširjal sifilis. To je zelo pomembna razsvetljenska ideja, ki on ima. Ampak je, to delo je potem prevedel v grščino Riga Ferejski, Riga od Fere, intelektualc, ki se je izobraževal na razsvetljenstvu in ki je potoval vedno med Trst, Benetke, Pariz, nazaj Solun, Smirna in tako naprej. In je imel idejo oblikovanja Balkanske konfederacije, ki bi jo naredili narodi, ki se bodo osvobodili od Turkov. In seveda v nekem trenutku on je prevajal vse iz francoščine, kar naj bi bilo potrebno novemu mlademu narodu, Grkom. In to so mape, matematične knjige, kartografija, različne zelo, zelo korisne znanstvene discipline. In med drugim je mislil, da je šola za delikatne ljubimce nujna za izobraževanje malega naroda, malega, novega, mladega naroda. In seveda Avstrijanci so ga aretirali v Trstu, zaradi tega, ker niso hodili še eno francosko revolucijo na jugu, in so ga predali Turkom, ki so ga v Beogradu ubili. V Nebojšini kuli in še danes ta kula stoji, je prenovljena, je en od spomenikov tega srednjeveškega Beograda. In v Beogradu ima tudi svojo ulico in od 90-ih tudi svoj kip. Kakorkoli že ta ideja, da malemu narodu moraš ponuditi vse, ga moraš naučiti vsega, tudi kako se govori, ko nekoga zapeljuješ. Oziroma, kakšen je ljubezenski diskurs, kako prideš do ljubezni, da bi pač ta narod seveda se množil. In ta ideja je pravzaprav te knjige, kako je kultura nujna v oblikovanju ljubezni, v ljubezenske zveze. In zaradi tega sem pač oblikovala tudi ta dva junaka, ki sta popolnoma v nemogoči povezavi. V 70-ih letih, jaz mislim, da za Jugoslovane ni bilo nekaj hujšega kot Sovjetska zveza. Da že ja pod kap. Ja, tako da, točno to, tako da nikomu ne bi padlo na pamet, da gre v Sovjetsko zvezo, razen
popularnih pevcev in drugih estradnih umetnikov, ki so zelo lepo zaslužili v Sovjetski zvezi. Kakorkoli že in ta povezava, ta nezmožnost, popolna nezmožnost na začetku in potem delovanje kulture, druge kulture, drugačne kulture. In seveda jaz zelo težko izgovarjam besedo klasično, ker zame je, ker sem učenka francoske antropološke šole, antika, nekakšno antropološko kulturno področje, kjer je ogromno različnih civilizacij, ki se med sebojno dosti dobro razumejo in sodelujejo ali pa pač vojujejo, kako odvisno od situacije, ampak je to nek svet, ki se občuti kot svet različnosti. Nikoli ni izključen. In v tem smislu sem pač oblikovala to zvezo, da pač ona njega poučuje antični Grči, kakor jo ona vidi. To je zelo modern način, morda sem malce tudi anahrono prikazala, ampak francoska šola je bila zelo, zelo aktivna v tem trenutku in se je lahko brala. In na drugi strani pač ta antična Grčija nima nobenega smisla, če se ne vidi tisto, kar se v tem trenutku dogaja. In v tem trenutku se je dogajala grozljiva sprememba, pravzaprav prava revolucija in v tej revoluciji pač na dva sodelujeta kot opazovalca, seveda ne morete se vključiti v to zadevo. Ona lahko, kar pozna jezik, ampak niti ona sebe ne vidi kot nekoga, ki bi z avtoriteto pač sodeloval, ampak predvsem kot opazovalca. In v tem razumevanju nove kulture, filmov, glasbe, subkulture posebej, rebetske glasbe in tako naprej, se pač razume tudi antična Grčija ne kot povezava, ni nobenega nadaljevanja. Ja. Ona dva se popolnoma zavedata, ampak nasprotno je neka nova kultura, ki zraste na istem terenu in pa ima svoj razvoj in pa ima seveda spomine, ki jih lahko politika zlorabi za kontinuiteto. Ti si bila leta 1974 sama v Grči, ne? Ja, ti si marsikaj tega videla na svoje oči, ne? Jaz sem pričal teh dogodkov, ja. In tudi opisi teh dogodkov so pač tisto, kar sem jaz videla kot priča. Zaprav, to je nek autobiografski moment, ker vem, da glavna junaka si oddalila od resničnih oseb, recimo. Ja, popolnoma, ne, ja. Tebe in Božidarja, tvojega moža, ampak to dogajanje, zveze, ja. To dogajanje pa je povzeto resnično. To je pričanje, ne? In v tem smislu ni pravzaprav autobiografsko, to je nekakšen pogled na to, kar se je dogajalo, kar drugače ne bi lahko zlahko opisala to, kar se je dogajalo. Mislim, zelo zanimivo je tudi, ker pač, ko hodi junakinja po Grči, hodi po raznih prizoriščih in to večinoma niso ta razkričana prizorišča obdana z ograjo, ki jih poznamo danes in kamor hodimo pač organizirano v tropih, ne, po hudi vročini, ampak so ena prizorišča bolj skrita očem, ki jih tudi ona pravzaprav s težavo najde in to se mi zdi, je napisan tako plastično, res kar puhti ven ta Grčija in človeka zamika, da bi šel po sledeh teh nekih alternativnih itinerarijev, ki jih ti ponujaš v tem romanu. In verjetno, da se to tudi dogaja. Da... Ja, to se je že zgodilo. Moja doktorska študentka je tako hodila po Grčiji, dokler je imela samo še rokopis. A res? Ja. Pa še nekateri drugi, poznam nekaj primerov ljudi, ki so pač izkoriščali knjigo v... ta namen in je, ja, v tem smislu seveda je to nekakšna, če hočeš, malce parodija na turistične vodnike. Turistični vodnik je pač žanr, oziroma vodnik, oziroma potopis, je pač žanr, ki je zelo, zelo strogo opredeljen. Imaš res vodnike, ki so za nič in pa tiste vodnike, ki so nekako izpisovanje duše avtorja in tega je, na vso srečo je tega veliko. No, ti se ravnaš po tem modrem vodiču, seveda, ja. Blue Guide, Guide Blue, ne, ki je pa najbolj tako arheološko in klasično filološko podkovan. Ne. No, zdaj, ko sem omenila, se pravi, tukaj, ko imamo ljubezenski roman, imamo politične nastavke, imamo literarne analize noter, imamo potopis, kot smo videli, imamo zelo eno mešanco žanrov noter, ki se mi zdi nasploh, da je značilna za tvoje romanesno pisanje. Vsaj ta roman tudi prej, ki sem ga izprevala, Istomesečnik, ima sploh tri plasti, ne, in je poln pastišev in parodije in tako naprej. To
ne vem, tudi vem, da že pišeš druge stvari, ampak se nekako to, kot ena tvoja pripovedna tehnika že vzpostavila. Ja, ta tretji roman, ki bo menda šel ali konec tega leta ali na začetek naslednjega leta, je že spet žanrovski hibrid, gre za feministično, kriminalno, politični roman. Zveni dobro. Gre za posilstvo v Bosni, oziroma en primer posilstva in primer maščevanja, ki ni zabeležen. To je čista fikcija. A to v Bosni zdaj med vojno? Ja, zdaj med vojno. Oziroma vse se dogaja veliko po vojni, ampak je to osnovna tema, maščevanje. Ki ga sploh nismo zabeležili. Niti ena ženska se ni maščevala. One so utonile v pozabo, so se pokrile v temi, ne obstajajo in to je nekaj, kar je res grozljivo, ker pravzaprav niti v Bosni, niti drugod niso narejeni programi za te ženske, nobeni programi v evropskem smislu. Ja. Nič takega. Narejen je neka osnova, psihoterapevtska osnova, to, da preživiš. Na začetku in potem so prepuščene sebi z dohodki, ki so mizerni, seveda, in po mojem mnenju, jaz v tem romanu nekako utopično premišljam o tem, da bi prava terapija bila ženske skupine, dve, tri, štiri, ki bi pač živele za to, da pomagajo. In edino na ta način, če hočeš, nova oblika družine. No, da se vrneva k temule. Vendarle pa to reč v osnovi ljubezenski roman. Mislim, pač to približevanje ali pa rečemo ena igra približevanja in odmikanja enega para, ki počasi postaja par, pravzaprav se ona dva se eno tretjino knjige še vikata, ne? Ja, seveda je. Počasi postaja par, res ta zelo, zelo različna, tudi nekako ste v različnih pozicijah, ker ona je njega sreča v trenutku, ko je on zelo šibek in je v bistvu na robu samomora. Ona je pa tudi tle nadmočna njemu, ker ona res ogromen ve, ona je klasična filologinja, ona kot ena velika hermeneutka njemu razlaga v svet, pojasnjuje tudi malo vlogo vodičke, tako da je to nekako utemeljen. Ne? Hkrati pa ona premore več neke knjižne modrosti, bi pa rekla, da mogoče on pa več življenjske neke modrosti celo. Jaz ne vem, kako ti vidiš to dialektiko med njima v tem odnosu? Ja, jasno je, da se on osvobaja iz zapora patriarhata in svoje moške vloge, ki jo seveda jemlje, kot da bi bila data, kot privilegij, njegovo življenje je, predtem je polno alkohola, ljubezni. Klasičnih stvari. Ja, igralec v Sovjetski zvezi, kaj hočemo. Ja. Tako da on počasi seveda izgublja to, ampak izgublja na način, ki je pravzaprav zelo koristoljuben. Se zaveda, da je to zadnja možnost, da si pribavi partnerico, ki bo v redu za ostanek življenja, ker zdaj se bori za ostanek življenja pravzaprav. To je tista točka v moškem življenju, kjer pač zadeve gredo navzdol. Ja, začenjajo. Nje je pa vseeno. Pravzaprav, nje je popolnoma vseeno. V bistvu ona skozi stavi na začasnost njune zveze, ne? Ja, ker vse to je zelo omejeno. Vse skup se dogaja v treh mesecih v bistvu. Ne? Uh-huh. Od julija do septembra. On je kot na nekem kulturnem poslanstvu, rečemo, v Grčiji, kjer mora nekaj napisati o antičnem gledališču in kako uprizarjajo klasične drame. Ne? Tukaj se ona dva srečata in točno to, on ve, kaj bo šel, se ne bosta več srečala. Zato on vse sile vloži in je tukaj zelo močen. In on jo pa hoče prav v zakonski jaram pripelati. Ne? Jasno, kar pravim, to je rešitev za njega v njegovi situaciji. Ona pa pravzaprav na koncu privoli tudi zaradi nekakšne koristoljubnosti, čisto odkrito, ker je njej tudi popolnoma jasno, da če bo šla v Moskvo na doktorat in če bo tam delala koliko toliko privilegiranih pogojih kot soproga nekakšnega znanega igralca, da bo pravzaprav dobila veliko kvalitete, veliko radnih delovnih možnosti in končno, da bo naredila tisto, kar je potrebno, da pač narediš kariero. In da narediš kariero v humanistiki, rabiš 15 let.
To vsi Vse vemo. to, če nekaj tacka, ne? Ja, Potem toliko bi rabiš, bilo. da objaviš nekaj knjig, da objaviš nekaj člankov, da formalno urediš svoj kurikulum, ne? In to pa je 15 let. Torej, če začneš z 20. letom, si v 35 si nekako pripravljen. To je to. Ne? In ona popolnoma zavestno gre v to, kar se tudi zaveda, če bi odšla na zahod, bi imela ogromno težav, da pač pride do možnosti. Čeprav so, ampak malce težje. Ne? Tako da, Zakon je izkoristoljubja, torej. Ja, absolutno. V nekem smislu, ja. Vse se ujemata v ciljih. Ne? Čeprav sta cilja popolnoma različna. Ne, tudi zanimiv je ta, mislim, kako se ona dva najdeta. Ta ljubezen, ki je med njima, je zelo dvojna ljubezen. Po eni strani je res ta strast, veliko je tle prav tega erosa, strasti, telesna strast in veliko je tudi opisal te strasti. Po drugi je pa skozi ta razmislek o prihodnosti, ženjune zveze, ko bo ta strast se preobrazila v nekaj drugega, mogoče v agape, prijateljstvo, ne? Eno zaupanje in spoštovanje. In to je zanimivo za eno tako mlado osebo, recimo, kot je Nataša oziroma Taša, ne? Glavna junakinja. Ja, ona je izjemno racionalna in se zaveda svojega položaja in tega, kar je naredila in ni kesanja, ni težav zaradi tega, kar je naredila, se zaveda, da ne more uspeti, ne, v socialistični Jugoslaviji, bi rekli. Je dobro preračunala situacijo in je res na nekakšnem razpotju, na katerem se mora odločiti, kam ite, ne, da bi Seveda ona hoče delati v znanosti in to je tisti osnovni motiv. In če je ta pot možna tudi v nekakšni povezavi, zakaj pa ne? To je potem njena končna odločitev. Ja, seveda, ne bi nikako sebi dovolila, da se roman konča brez happy enda. To bi bilo pa res ne fair, pravco, ker gre za konstrukcijo, gre za eksperiment, tako da končno pač se mora končati s happy endom, kar... Mislim, mene je zelo spomnil tudi to tvoje osnovno, eno, mogoče bi lahko postavila kot eno temeljno vprašanje, prav to, kakšna je možnost ene ljubezni v tem svetu, ene take dobre ljubezenske zveze. In to me je spomnil na Adorna, no, ko sem ga jaz prevajala, on me je stavk, es gibt kein richtiges Leben im falschen, ni pravilnega življenja v napačnem. In to se mi zdi ena dilema, o kateri ona skozi razmišlja, kako usmisliti to svojo ljubezen v tem svetu. In s tem svojim happy endom, ne, ker ga imaš tudi v romanu, tem prej, isto mesečni, ki ti imaš zelo rada epilog. Ja, in ta epilog se dogaja poznaj in nekje kot v kakšni Kanadi. Ali ja, kaj Kanada je zelo priljubljena. V mrzlih krajih, kakšen maček je vedno tudi zraven. Ne. Da, ja. In tam v bistvu ti nekako temu pritrdiš. Ja, možno je. Možno je zasnovati eno tako zvezo. Ne. In to se mi zdi taken happy end, ki si ga ti dovoliš, rečemo. Ne? Recimo nekako znosna starost. Ja. Kako bil happy end? Še z malo sanjarjenja o tebi, ljubi Grči. Ne? Ja, seveda, v nekem smislu, ja. Se je vse uokvirjeno v ljubezensko zgodbo Sokrata in Diotime. No, tre, ko začneš z Platonovim Fajdrosom, Sokratom, z Diotimo, in kjer je pač govor o ljubezni in tukaj govoriš, da je ljubezen četrta vrsta blaznosti. Mislim, govori Citiram, ja. Sokrat. In jaz nisem prebrala zdaj Fajdrosa in me prav zanima, kjer so te tri druge vrste blaznosti, mislim. Ja, bolj banalne. Bolj banalne. Ta je koliko toliko sprejemljiva. Namreč, Fajdros je čisto neverjeten dialog. Govori se o zelo, zelo različnih temah, ampak glavno, kar je eno je ljubezen, drugo je posmrtno življenje duše. In ta, če hočeš, antropologija duše po smrti je neverjetno zanimiva. In ko sem stotičkrat brala Fajdra, sem se res vprašala, a je možno, da v književnosti, sodobni književnosti, ni tega motiva. Ker vse, kar imamo v popularni kulturi, v romanih, v filmih in tako naprej, kar se nanaša na drugi svet, ne, je zelo tipsko in pravzaprav smešno in je možno samo v komediji, oblaki, oblački, pa bog z brado, pa angelički, pa druge neumnosti. In pa, ne vem, rdeči vrag in tako naprej. Ampak
kako ni možno, da ni, kako je možno, da nihče ni vzel to, to podobo, ta opis Platonov, kjer so nekakšni konji, kjer je nekakšno lebdenje, 1000 let tega, pa 1000 let tega, pa 3000 let tega. Konotacija časa je popolnoma, popolnoma spremenjena. Torej, kako pa imaginacija ni delala v tej smeri, da smo dobili recimo nekakšne, ne samo poetične, imamo Miltona seveda in ostalo, ampak še zmeraj je to, pa Dante seveda, ampak to je nekakšen konkreten krščanski opis teh zadev. V okviru padnih angelov in pa zgodbe v oporu. In... Seveda, zelo poetično, ampak še zmeraj ostaje v istih krogih, namesto da bi res šli v popolnoma nove prostore. In jaz sem se malce s tem poigravala v romanu, tisti aktivist socialistični, ki ga ubijajo na Cipru, leti skozi svet po svojem pogrebu, se zbudi in po smrti in potem ne prepoznani česar več, ne? Ampak gre v popolnoma nove prostore. In me zanima ta tema, ampak seveda, življenje kratko, nisem sigurna, da bom prišla tudi do te teme. No, naj povem, da v romanu ne nastopajo samo osebe, ampak tudi nekateri drugi liki, recimo eni kamniti kipci, kurosi, ki so čist antropomorfizirani, ker tudi kadijo veselo. In nastopajo tudi nekatere živali in jaz bi rekla, ti kipci in živali so prav toliko živi in človeški z Svetlano, kot ljudje sami, če ne, celo še bolj. Tako da mogoče jaz vse en odlomček bi prebrala, ker je zelo zabaven, ker naj ob tem povem, no, da kar je pa tudi značilno, no, meni se zdi zelo za vse Svetlanine romane, je pa en tak humor in samoironija, ki se dostkrat prikrade čistko neopazno in ona zna tudi svojo junakinjo, ki jo je sama ustvarila, zelo malo z distance pogledati in zaprkljivo, kaj je v njej povedati, ni neki, da bi se identificirala recimo, ne, z njo. No, tako da bom tale odlog bom sam prebrala, ker je res nekaj zelo zanimivega in nekaj nenavadnega. Jaz sem se pihlar, ker sem si prepravila cel spisek, ampak greva čist mim njega. Skratka, ona dva sta zdaj v Apolonovem svetišču, enemu tistih bolj odročnih, zanemarjenih, neoznačenih in Nataša vsa srečna skače okrog, on pa malo zaleže. In tam so eni kipci bili, kurosi, nekoč, ki so zdaj po muzejih, so pokradeni in on zaspi in v sanjah pridajo ti kurosi. Ne? In pravijo, hoteli smo se pogovoriti s tabo o nečem, kar je zate pomembno in ti svetovati, je rekel nekdo zlatim trakom v leseh, čebelicami in cvetki. Prerogba? Zna biti, je rekel tisti najstarejši, ki ni imel nobenega okrasa. O njej, se pravi o Nataši, z glavo so naredili gib v stran za grški da. Sabo nimaš ljubimca, je rekel najstarejši, si osamljen, mar ne misliš, da je nevarno tako potovati? Ne, imam njo. Spogledali so se tokrat brez znamenj. Star človek si, poln modrosti, je rekel najstarejši. Verjetno imaš sinove. Imam. Bi rad imel sinove tudi z njo? Ne vem še, tudi ona ne ve. Spogledali so se, najstarejši je jezno topotnil z nogo ob tla, tako da so se vsi rahlo zatresli. Zdaj spregovoril eden s kodri, ki so mu padali po licih. Torej ni tvoja žena. Ali je sužnja? Ne več. V Delfih sem jo osvobodil. Tukaj je cena za osvobajanje nižja, je rekel isti. Ampak v redu, ali bi rad imel z njo zakonske sinove? Če je treba, da. Vprašanja nisi dobro postavil k sutofil, je rekel najmanjši tistemu skodri, potem pa se obrnil k Alekseju. Mislim, da delim mišljenje marsikoga med nami, če ti rečem, da bi bilo morda bolje, da jo imaš kot hetero. Tako se ne boš zapletel v morebitni spor z zakonom, če rodi. Še pomembneje pa je, da ne boš imel družinskih problemov v zvezi z dediščino. Vsem nam se zdi kot hetera. Veliko govori, hodi naokrog v tankih oblačilih, predrzno meri vse, kar vidi. Ali zahteva veliko denarja in dragocenosti? Ne, sploh ne, zelo pazi na stroške, bolj kot jaz in zelo pridna je. Če bi bila hči državljana, bi lahko bila prava čebela, je rekel najstarejši. Čebela? Najboljša žena, je pojasnil najstarejši. Ne vidiš je? Včasih jo slišiš, ne čutiš njene prisotnosti, samo dela in ti streže najboljše jedi.
Ob njej se lahko posvetiš ljubezni z mladeniči, kot se spodobi državljanu. Lahko ne imaš plesavke, glasbenice ali hetere. Čebela gre pozno spat in zgodaj ostara, ter se ne mudoma loti dela. Kakšno ženo pa bi še lahko imel, je vprašal Aleksej. Lahko bi imel psico, kobilo, opico. Ampak nobena od teh ni dobra kot soproga. Čebela ima še to prednost, da ne potrebuje veliko hrane, kadar je lakota. Ne obremenjuje gospodinstva. Vse druge imajo telesa, ki porabljajo veliko hrane v primerjavi z delom, ki ga upravljajo. Celo kobila? Pomisli, koliko prostora zauzema, pa zimska njega, pa potrebe, ki jih ima. Verjemi, zate bi bila čebela nam najboljša. Ampak povej tudi sam, ali tale tvoja ne govori preveč? Ali ni podobna psici, ki ves čas laja? Ne, to mi ustreza. Torej bi lahko bilo to zate prijetno brenčanje. Mogoče bi vseeno lahko postala čebela, zlasti če jo boš tako vzgajal. Dobro je seznani z gospodinstvom, jo posveti vse, kar imaš. Nauči jo, da bdi nad tkanjem in pripravo hrane, da vlado sužnjem, da ji ključe odkleti z vinom in oljem. Zaupanje ti bo povrnila svojo skrbjo, tebi pa se ne bo treba ukvarjati z imetjem, razen v času setve in žetve. Hvala za nasvet, je dejal Aleksej. Če se še enkrat oženim, se bomo ženil s čebelo. No, meni je ta odlomk pač zelo neki, tako, neki tazga fantazmagoričnega, ki bije ven, hkrati je pa čist del te realnosti, o seveda. Kateri ti govoriš, ne? Ja, seveda del antične realnosti, to je položaj antične Atenke, ki ni državljanka, ampak njeno telo je posoda, skozi katero moški dedič, sin, postane državljan. To je eno od pogojev. Uh-huh. Torej, oče državljana ten, mati, hčerka državljana tene. Ne? Se ti tako tudi recimo glih to Ripivo dramo Hipolit tudi ja. Analiziraš, da v bistvu Hipolit seveda. Zavrača to svojo vlogo. Ja. In s tem je užalil pač Afrodita, on. Ki se maščuje, seveda. Ki se maščuje. Ampak ja. Maščevanje bogov nikoli ni logično, za razliko od človeškega maščevanja, ki ima svoje zelo jasne motive. Ampak v tem odlomku je tudi refleksija oziroma asociacija na antičnega pesnika Simonida, ki je imel ep oziroma krajši epilion, ki se je imenoval He Hoje, tista ki. In potem pa sledi opis ženske. In to so res ti opisi, tipski opisi in na koncu on zaključi, da je najboljša čebela. Tako da samo citira. Tudi Hesijadu se pripisuje takšen, takšno delo. Tako da ideja žensk, ki so enake kot živali, odgovarja temu, da ženske niso državljanke. One so pa res veliko bliže živalskem svetu kot človeškem svetu. In seveda, na drugi strani pa imaš Aristofanove komedije, v katerih ženske, vsake od komedije osnovni motiv je upor, ženski upor. Ja. Zoper vojno, zoper moško ne? politiko in ostalo. Ne? Seksualna stavka, preuzemanje parlamenta oziroma narodne skupščine, to pač delajo ženske, ki v gledališču, ki je inštitucija demokracije, kažejo državljanom, da obstajajo tudi druge možnosti. In očitno so bile na mizi te možnosti, očitno se o tem debatiralo v antičnih tatera. Čeprav realne moči one recimo niso imele, ker one niso bile svobodne, mislim, one niso bile državljanke, v bistvu samo ne, moški so imeli status točno. Državljana. Ne? Tako, ampak se je o tem debatiralo in pa demokracija je vedno spreminjanje. To je edini smisel demokracije, da se vedno spreminja in da vedno nekdo ima potrebo, da spreminja nek zakon in da to pove. In če je zakon o tem, da se ženskam dodelijo enake pravice, potem pa se o tem glasuje. In to je tema žensk v Narodni skupščini, ne v Aristofanovih. Ampak na drugi strani je pa očitno nerazumevanje takšnega atenske demokracije tako vidno. Recimo v zadnji Mladini je Umberto Galimberti, znani italijanski filozof, imel intervju in je izjavil med drugim, da je Antigono res bilo potrebno živo pogrebstvo. Da je to prava kazen za Antigono, ker je pač Antigona zastopala tisto krvno linijo krvi za razliko od recimo državljanske. Ker je seveda katastrofalno napačno. Ker potem se postavlja vprašanje, zakaj se njen zaročenc potem ubije. To ni... To pa res... Se pravi, on, kukor je stopil na stran pač nekih institucij, ki so nad krvno ali zavezo kot bolj razvitih institucij, ja. Države. Ja. Hajmon se ubije zaradi tega, ker ne more omogočiti Antigoni, da predlaga nov zakon. To je vse. Uh-huh.
ne gre za bloodline, za ne vem kaj. Gre za to, da ona nima pravice, on pa kot državljan ne more omogočiti, da ona ima to pravico, da predlaga zakon. In ta zakon je seveda nasprotje Kreontu, ki svojo oblast izraža ne v zakonih, ampak v dnevnih zapovedih. In to je tudi, mislimo na Trumpa, mislimo na naš parlament, mislimo na to, da pač dnevno izhajajo nova pravila, namesto, da bi se spremenil zakon in to na pameten način, ker seveda zahteva ogromno dela in ogromno premišljevanja, kar je glavna slabost tega, kar imamo. Zdaj se lepo Vitka Svetlana govori, kako ona povezuje vse stvari, recimo Antigono, za politiko, za današnjim dogajanjem. Vse svet je pač povezan. Torej, je to nerazumevanje atenske demokracije in seveda junakinja sama se zelo trudi, da razume, kako to izgleda, čemu to služe, ne, kako to funkcionira. Ne. In to je seveda še danes problem, da mi pravzaprav nimamo pravega pojma demokracije. Mi si zamišljujemo parlamentarno demokracijo kot demokracijo in sploh ne premišljujemo o neposredni demokraciji, o pravicah vseh, da sodelujejo. In recimo nekaj zelo zabavnega, pred kratkim sem imela nek rokopis na recenziranju in citira se avtor, ki pravi, saj demokracija podrazumeva, da odloke pripravljajo in sprejemajo najbolj pametni, najbolj sposobni. Že spet, popolna laž, napačno, vsi so sposobni misliti na drugega in skrbeti za drugega. Torej, res še zmeraj ne razumemo atenske neposredne demokracije, čeprav je izločevala ženske, zaradi tega, kar pač ne premišljujemo o demokraciji, ne premišljujemo o tem, čemu služi vse te različne institucije, vključno z gledališčem. In ko ona njega ko v romanu pelje na filmske predstave, filmov, ki so bili prepovedani, ne, mu pač zelo jasno kaže, kje so bili problemi, ne, kaj se zdaj rešuje. Ne. In on seveda kot posebej po priči Koste Gavrasa gre iz Kina popolnoma uničen, kar pravzaprav je njegov režim kriv. Ja, tisto, to on, on zelo čuti kot eno skor osebno sramoto, za katero pa ni sam odgovoren pravzaprav. Ne. Ja, seveda. Ja. Kaj bi pa rekla, zdaj, tako če gledaš leto 74, vsi ti upori, vsa ta pričakovanja, pa glede na to, kaj je potem nastali z Grčije, bi rekla, da je, da so nekak ves ta upor, ki se doskrat zgodi, pač izkoristile ene druge strukture. Seveda. Parlamentarna demokracija tako funkcionira, ne? Rešilec demokracije, parlamentarne demokracije bil konzervativni politik in je Grčija 6-7 let po padcu diktature imela konzervativno vlado, ki je seveda ščitila zločince med diktaturo in je bila koruptivna in je. In šele potem, ko je prišla na oblast socialistična stranka oziroma PASOK, Papandreou, so se zadeve spremenile in je bilo nekih 10 let res popolne, res pomlade. V Grčiji. Tega se nismo zavedali, ker smo mi usmerjeni v Zahodno Evropo in ne opazujemo Zahodne Evrope, delo Zahodne Evrope. Ampak Grčija je bila v 80-ih je bila čisto neverjetna. Ta razvoj časopisov, idej, knjig, glasbe, umetnosti, gledališča. Čisto neverjetno, kaj se vse dogajalo, kako izgledalo. Grški moški so v tem času, recimo tudi tisti starejši, so mislili, da je najbolj pomembno, da v vsaki debati takoj povedo, da so feministi. A ja, v 80-ih ja, že? Ja, ja, v 80-ih. Danes po moje ne govorijo več tega. Ne. Ja, mlajši, ja, najmlajša generacija že spet. Ampak vsekakor je bilo neko na vzdušje, ki je bilo res zlato, kreativno, odprto in vse ostalo. In potem je na nesrečo Papandreou zgubil diskurzivno moč, ni vedel, ni mogel zamisliti novo politiko in je padal v najhujši nacionalizem, že spet. In jaz paradoksalno morda, ampak trdim, da je Grčija uničila Srbijo. Kaj da je Grčija? Grčijo je uničila Srbija.
Kako to misliš? Srbski nacionalizem, ki ga je Papandreu prenesel od Miloševića, Milošević je postal nekakšen ideal, kako je uspešan nacionalist, in je Papandreu to prenesel v Grčijo. Aha, kada je zajahal tega konja nacionalizma takrat v tistem času. Ja, in se zadržal še nekaj let, ampak to je bila popolna katastrofa. Grčija se je zaprla, postala nesrečna, etnocentrična država, v kateri ni bilo... No, vsekakor od 93. do praktično 2006, 5 ali 6, jaz nisem šla v Grčijo, ker sem imela dosti tega. Imela sem samo svoje mehne kroge prijateljev, ki so seveda imeli popolnoma drugačno mnenje in v Grčiji je normalno, da imaš drugačno mnenje, to se spoštuje. Tako da je to bilo v redu, ampak res je bilo neznosno pravzaprav zdržati ta grški nacionalizem in potem, ko se je začela kriza, so se Grki vrnili sebi in pokazali že spet, kako lahko reagirajo na način, ki je dostojen državljan. Čeprav spet, kaj je prišla ta recimo nova pomlad, kaj pa vem, s Ciprasom pa Varoufakisom, to je bilo... ne, je pa... Ja, normalno. To je normalno, da je padla na volitvah in bo že spet prišla na oblast. To je recimo tisto, kar se nam zdi normalno v parlamentarni demokraciji. Ja, tako da se ne skrbim preveč za Sirizo, bo že spet prišla. Sicer v Gracu imamo zdaj komunizem. Ja. Ker se tega tiče. Sem brala dom zglih, ja. No, da se še malo k romanu vrneva. Se pravi, mi imamo te dva glavna junaka. Ona njemu razlaga Grčijo. Imamo, se pravi, Grčijo nekdaj, Grčijo dons. Dons film, Karadžo, Serbetiko, ples. Včasih pač nekdaj pač je gledališče poudark, recimo arheologija tudi, po muzeji hota in tako naprej. To se skozi prepleta. Zdaj, seveda bi bilo monotono, če bi sam te dva človeka bila, ki bi en drug mu skozi nekaj razlagala, pa se vzgajala, pa tako naprej. Ne? Imamo še neke stranske osebe, njenega nekdanjega fanta, pa enega dobrega prijatelja, tako to, da je on malo ljubosumen. Je pa tudi ena zelo zabavna epizoda z eno grško kulturnico Keti, ki pa je predstavnica tako kot ala visoke kulture, ne? In ona bi tudi rada stike z Rusijo navezala, pa se malo promovirala, pa se pojavila v časopisih in tako naprej. In tukaj je cel kot en mali ekskurs, no, v knjigi o tem in to tudi vpliva na njegovo zvezo z Natašo, pa me zanima sam čistko, ali je to kakšna realna prav oseba, ali je en sloj ljudi mogoče, ki je tako funkcioniral? To je pa sloj ljudi. To je pa ta visoka buržoazija, ki ima hotele, stanovanja, po 10-20, odvisno od družine, ne? In ki živi pravzaprav neko parazitsko življenje, rentijersko življenje. V tem primeru je pač igralka, ki je seveda gotična lepotica, ki mora imeti svojo slavo in ostalo. In pa je še en element in to je, da tudi polkovniki so radi sodelovali s Sovjetsko zvezo. Če se spomniš tega romana in potem pa filma Zi po romanu Vasilija Vasilikosa, ta uvodna scena je, da vsi generali, dvor pa vsa ta visoka družba gre na predstavo Bolšoj teatr v Solunu. Oni imajo odnos do Rusije, ki je zelo, zelo taka priljubljenost Rusije povsod. Ne samo eno so komunisti, a ne stari, drugo je pa ta visoka klasa, ki ima tudi to nekako ljubezen do Sovjetske zveze, ki seveda obenem pokriva sovraštvo do balkanskih slovanskih narodov. Ker to so primitivci, vulgari, bulgari, ne vulgarni. To so te nižje kulture za razliko od ruske, ki je velika slovanska kultura, ne, ki je nekako enaka veliki grški kulturi. To so vse te nacionalistične fantazme, ki se prepoznajo. Ne. Pa zdaj pravoslavje tudi kakšno vlogo? Tudi, ampak to, spomni se, to sta dve različni cerkvi. Ja. Ki ima ta odnose, ampak ne, da bi to bilo nekakšna totalna ljubezen. Ja, so nacionalne, ne? Seveda, ja. In sodeluje v politiki lokalne. No, ta epizoda je spet ena od takih bolj, se pravim, humornih, ne? Ker skozi niha Svetlana med temi razmisleki, pa težavnimi, pa analizami, pa tem štosiranjem, ne? Jaz bi mogoče še eno besedo povedala o prevajanju, če smem, čistka prevajalka, no. Sem bila pred zagato, kako pač ta grška imena Slovent, ne.
Ker če bi jih šla prav transliterirati, bi, ne vem, ne bi mogla napisati Janis, ampak Giannis, kar je mal, nihče ne bi prebral pravilno. Mal neumen za roman, to lahko eni znanstveni razpravi. Ne? Ampak pri kakšnih stvarih se mi je pa zdel, če po domačim, ne, kot Janis, da pa je preveč grdo. Recimo TS lahko mi C napišemo. Vse beremo v časopisu Mitsotakis. Seveda je. Ampak recimo en pesnik Janis Ricos, jaz ne moram napisati R-I-C-O-S, pa bi kar Rikos prebrala mogoče, ne vem. Ne vem, v glavnem ene točke so bile, kjer nisem mogla. To je bil TS sem pustila, pa TH sem pustila, ker tudi ni tok razlike, antropos, antropos. Mislim, glih malo kaže, seveda, ne. Seveda. Najbolj sem se pa mučila in mislim, da sem trikrat obrnila O-U. O-U se izgovarja U, tako uzo, ne? Uzo vemo, ker je produkt, piše o uzo, da rečemo uzo. Ampak pri drugih stvarih pa ne vemo to, kaj pa vemo. Ulica Ermu, to je v bistvu Hermesova ulica. Ja. Ermu je genitiv, Ermu. In jaz sem par ljudem rekla, kako pa vi to prebrali, ker niso znali. Brski so rekli Ermu. Ja, ja, ja. In jaz sem čist iz tega, ker on govori, tudi reče, kako se reče, recimo, ljubezen moja, agapi mu. Jaz sem najprej imela napisan agape mu. In nisem mogla napisati agapi mu. No, to je bil moj Seveda. En tak čist intimen no, tak, problem. In zdaj pač, se pravi, zdaj je tako, kukor, da se govori recimo pravilno, ne? Sam da TS pa TH se ostala. Ne? Ja, ti si mi, predvsem jaz zelo rada imam naše seanse, to prevajalske. To je bilo krasno in na drugi strani pa si mi dala tudi upanje, oziroma Goga mi je dala upanje, ker je zadnjič na tem razpisu za kratko zgodbo zmagal Carlos Pascual, ja. Ki piše v španščini in njegovo delo se prevaja v slovenščini, ampak on je slovenski pisatelj, ki živi tukaj. Ja, ker piše za, iz tukajšnjega okolja in piše tako. Za tukajšnje ljudi. Točno ja. To, tako in da... In v bistvu v španščini knjiga ni išla. Ja, ja, tu. Ja. Ta knjiga je šla samo v slovenščini, čeprav on je pisal v španščini. Tako da ja, morda bomo res prišli do nekega bolj odprtega sistema. Ja, mi da imamo pa zelo lepe seanse, pa se pogovarjajo, pa se rečem Svetlani, pa dobro se plana. Zdaj tale glavna junakinja je dala junaku prebrati od Marguerite Duras Ljubimce. Ja, ali ljubimce. A ne, ali Marguerite Ursenar, ne, Hadrijanove spomine. Marguerite Ursenar, točno, ja. Hadrijanove spomine. Ja, seveda. In tako drugo jutro je zahtevala od njega že reportažo o tem, kaj je prebral pri tem, da je imel po noč še kar nekih drugih obveznosti, a ne, v zvezi z njo. Rečem, pa kako je to mogoče? Ali pa, ja, noč, se bo že potrudil. No, tako da se prav... Prevajanje je kompliciran proces. Kompliciran proces, ampak mi da se zdaj že pa kar utečen tim. Ne? Ja, zelo. Ne vem, no, vidim, da je tale čas že potekel, ampak vseeno jaz mislim, da je prav, da Svetlana konča, pa da pove še kaj. Hvala, svega. Hvala Seta. To je vse, kar imam povedi za moment. Pa hvala vsi pravci. No, res. Upam, da boste vzeli knjigo v roko in malo grče, malo topline vam bo prinesla, da v tom razlozimo, kaj se obeta.